Do črpanja ni prišlo, ker takratni župan ni hotel pristopiti gradnji knjižnice, ampak nekaj, kar je zelo pomembno, kar tokrat ni izrečeno, je to, da to gradbeno dovoljenje praviloma še velja. Ono ni poteklo zato, ker so bila prijavljena dela oziroma začetek del, torej lahko se nadaljuje. In jaz verjamem, da bo vlada tako, kot je vlada Mira Cerera, tudi vlada Marjana Šarca, sigurno za tako pomemben projekt najdla denar, da pomaga pri začetnih delih.